Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Decembrsko dajo Med valovi začenjamo v Indoneziji. Največja otoška država na svetu, ki premore kar 18 tisoč otokov, 6 tisoč med njimi je naseljenih, je bila za nas prijetno presenečenje. V Indoneziji smo posneli kar nekaj zanimivih reportaž, več ali manj pa smo se vrteli okrog turistično najbolj razvitega otoka Bali. Skočili pa smo tudi na sosednje otoke Gili, Lemongan in Lombok. Serijo oddaj o indonezijskih otokih bomo začeli na Baliju. V pretežno muslimanski državi je Bali s hindujskim prebivalstvom prava izjema, ki poskrbi za enkratno atmosfero na otoku. Ready to go. Na Baliju bo namreč prišlek kmalo občutil drugačno, posebno, malce mistično ali celo čarobno vzdušje. Bali je najmanjša provinca v 240-milijonski največji muslimanski državi na svetu. S približno 4 milijoni prebivalcev, pretežno hindujske vere, je v Indoneziji prava posebnost z lastnim jezikom, budističnimi templji, kulturo, običaji in drugi posebnostmi. V Bali se mnogi zaljubijo takoj ob prihodu, čeprav boste pravi Bali odkrili šele takrat, ko se boste oddaljili od urbanega jugovzhodnega dela otoka in se odpravili v notranjost, na sever ali zahod. Bali smo spoznavali skozi oči ljudi, ki tam živijo, tja redno zahajajo ali so tam našli svoj drugi dom. Bali smo spoznavali s pomočjo Jane in Dušana, gorenskega para, ki tam živi že 17 let, s pomočjo Masima, ki je na otok prišel prav tako pred 17 leti in tam našel srečo. Bali nam je pomagal odkrivati Zoran Walter, Božič, ki so progogracilo že 13 let zime preživlja tam dol, in Vanessa, angležinja, ki je kaotični London zamenila za bolj umireno okolje. Skratka, ljudje, ki so se v Bali dobesedno zaljubili. Bali na zahodu od najbolj naseljenega indonezijskega otoka Jave ločuje le 3 km širok morski priliv, na vzhodu pa je le malenkost več oddaljen od otoka Lombok. Bali velja za turistično najbolj razvit indonezijski otok. Kar 80% prebivalcev se preživlja s turizmom. Letno otok obišče kar 6 milijonov turistov, največ iz le nekaj ur leta oddaljene Avstralije. Prebivalci dežele tam spodaj oblegajo predvsem turistično najbolj razvit jugovzhodni del, kamor sodi tudi Kuta svojo razvpito deskarsko plažo. Ko smo jo obiskali, je tam ravno deževalo, kar pa mladih deskarjev iz vsega sveta ni oviralo. Poleg Avstralcev in Azijcev so najbolj številčni gosti na Baliju prav Evropejci. Mnogi med njimi ostane tu za dalj časa. I came to Bali for a year off, and that was 4 years ago. So I absolutely love Bali. The people are genuine. They want to help you. They cannot help but smile at you. I love that. That's what I love most than anything. I love the climate, I love the temperature, I love the cheap food, I love the beaches. They're the most important things to me. The people, the climate and the food. Še nekaj več pa je zato, da sta se z možem Dušanom pred 17 leti odločila tu ustvariti njun nov dom, potrebovala Kranjčanka Jana Repič. Delno se še spomnim, bilo je samo ta preko enak notranji klic, da je po spremembi življenja. Kaj pa jo je zadržalo prav tukaj? Zdi se mi, da preko morje, preko ta pisanost, pa predvsem zame toplota, pa prijazni ljudje. Podobnega mnenja je tudi Italijan Massimo, ki je na Bali kot natakar na potniški ladji priplul pred 17 leti. Domači gostinec mu je ponudil, da bi zanj izdeloval sladoled in je tu ostal. Danes ima v mestu Sanur zelo priljubljeno restauracijo, v kateri pripravlja italijanske specialitete. La cosa che mi ha colpito più di tutto è la gente. Lei ho girato tutto il mondo lavorando sulle navi, quello che colpisce più di tutto arrivando a Bali sono le persone. Zoran Walter Božič je tu prav tako našel svoj drugi dom. Zime je zato že nekaj let preživlja na otoku pod ekvatorjem, kjer je našel veliko prijateljev. Na Bali prihajamo že 13 let. Zakaj? Na Baliju se počutimo dobro, je varno, mirno, tle na tržnici se hranimo, naši kuharji tle ozare skrbijo za nas, nam delajo še dodatno sladice, so nas lepo sprejeli in tle se uživa. Domačini so pri hvalisanju običajno bolj redko besedni. Morda se lepot svojega otoka niti ne zavedajo ali pa kaotičnega in frenetičnega ritma zahodnega sveta niti ne dojemajo.
Injoman danes dela kot turistični vodič in potapljač na Balju, predtem pa si je kruh služil tudi v tujini. Why should people visit Bali? Why is so nice? Yeah, Bali is very famous of the natural, culture, people, food and some other thing. Bali je tudi otok templjev, riževih polj in še neokrnjenih kotičkov, ki vam jih bomo postopoma predstavili v naših reportažah. Zato... Med številnimi zanimivimi kraji, ki smo jih obiskali na Balju, je bilo tudi gojišče morskih biserov na severu otoka pri kraju Pemuteran. Tam smo lahko pravzaprav posneli celoten postopek gojenja morskih biserov s pomočjo tam živečega Slovenca Dušana Repiča, o njem bomo govorili v eni od prihodnjih oddaj, pa smo lahko morsko gojišče posneli tudi pod vodno gladino. Pot od jugovzhodnega turistično najbolj razvitega dela otoka do severne obale Balija je naporna. Vožnja po ozki magistralki pa je ob gostnem prometu še toliko težja, če so ceste za nameček spolzke. A na prevoženo 4-urno pot smo pozabili kmalu potem, ko smo prispeli na cilj. Gojišče biserov družbe Atlas pri Pemuteranu je eno od dveh na Balju. Kraj ni bil izbran naključno, saj je znano, da je za vzgojo biserov potrebno predvsem čisto okolje ali morje, kakršnega najdemo ob severni, turistično še neokrnjeni obali Balija. Prodajna direktorica tamkajšnjega gojišča nas prijazno sprejme in povabi v njihov razstavni prostor. Naš slovenski prijatelj Dušan pa se takoj odpravi gojišče posneti pod vodo. Atlas je avstralska družba, ki se je z gojenjem biserov začela ukvarjati pred desetletjem. Danes pa ima gojišče na Balju, zahodni Papuji ter otokih Alor in Flores. V gojišču, ki smo ga obiskali, zaposlujejo okrog 200 domačinov. Could you explain to me the process of cultivating pears? How long it takes to cultivate a nice pear? For the pears, to cultivate the pearl, the process we start from the breeding oyster. Yeah, we breed our young oyster to make we have the baby oyster. And for the pearls, with the baby oyster, we growing in our hatchery room until maybe around 45 days. And then after that, the baby oyster, we growing in outside to the farm. And then we growing the baby oyster when they already 2 years old, they're ready for implantation or operation. Gojišče je od obale oddaljeno le nekaj 100 metrov. Med plovki se raztezajo dolge vrvi, na katerih do 10 metrov v globino visijo mreže z ostrigami. Te so zaščitene pred ribami in ostalimi plenilci. V gojišču pa nam niso želeli zaupati, kako ostrige zaščitijo pred morebitnimi nepridipravi in ropari z dvema nogama in rokama. Po 2 letih rasti so ostrige pripravljene za posek oziroma usaditev tako imenovanega nukleusa ali umetne biserne sredice, ki je rumene barve, izdelujejo pa jo iz mletih školjčnih lupin. After we on implantation, the oyster we growing to the farm. And 6 months after implantation, we take again and we do x-ray to see the pearl grow or no. Ko ostrige z biseri drugič vrnejo v morje, tam ostanejo še 2 leti. Zelo pomembno je, smo izvedeli, da v ostrige ne zaide pesek ali kakšen drug tujek, ki bi utegnil biser kakorkoli poškodovati. Tudi samega snemanja gojišča odgovorni niso odobrili z navdušenjem, saj se boj, da ostrige na vsako prisotnost potapljačo odzovejo s prenehanjem prehranjevanja in filtriranja, kar lahko vpliva na končno kvaliteto izdelka. We get different quality. Yeah? Some is good quality, some is low quality. It's because all of the quality is natural from the oyster, so we cannot make the quality. Which kind of pearls are the most expensive ones? So a larger or those more shiny, which one? The price is depend the quality of the pearl. In here, to make the price, we have 5 main quality for the pearl. For the pearls is from the size, yeah, shape, color, luster and complexion. From that 5 main quality, we compare and we can make the price of the pearl. How many pearls do you cultivate per year, for example? In 1 year, we can get the pearl around 250,000 pearl in 1 year. And we do harvest around 3 times harvest. Prav zaradi tega so morski biseri bolj cenjeni od sladkovodnih, ki jih letno pridelajo precej več, nam še pojasni sogovornica. And what's the difference, for example, between the sea pearl
and the fresh water pearl? Different oyster. For the seawater pearl is from oyster, but for freshwater pearl is from mussel. And also the process also is different. In here all is natural process from the oyster, but for the freshwater to growing, to the process is different. In here one oyster produce one pearl. If freshwater for one mussel can produce maybe 30 or 35 pieces pearl inside. So for the color also is not natural like we have here. If fresh water, the color they do by coloring. So they can make the color what they want. Yeah, they can make pink, blue, black. Najdražji morski biser iz Balija dosegajo vrtoglavo ceno 3000 ameriških dolarjev po posameznem primerku. Prodajajo pa jih po celem svetu od Japonske prek ZDA do Evrope za tiste, ki si jih seveda lahko privoščijo. Naša vojaška ladja Triglav se je sredi decembra podala na humanitarno misijo Lampedusa naše morje. Na pot smo naše vojakinje in vojake pospremili tudi mi. Humanitarna misija vojaške ladje Triglav je prva mednarodna, v kateri je udeležen slovenski mornariški divizion. Pomembna je predvsem zato, ker tudi v zavesti slovenskih vojaških strategov utrjuje prepričanje, da Slovenci smo pomorski narod, ob tem pa tudi pripravljeni pomagati. Jaz moram najprej povedati, da sem ponosen na mornariški del slovenske vojske. V kratkem času je dosegla neverjetno. Vidi se, da je morala in potreba nekako po pomoči in je velika in torej se zavedajo nujnosti te operacije. Predvsem pa je, da tisti segment, ki nas daje nazaj Slovenijo in slovensko vojsko, da smo pomorska država, da imamo mornarico, zelo pomemben in vsaka čast fantom in deketom v mornariškem polku, ki so tako kratkem času se uspeli pripraviti in so pripravljeni za misijo. V italijansko pomorsko oprišče Augusta na vzhodnji obali Sicilije je na krovu Triglava odplul 39 članski kontingent naših obrambnih sil. Sestavlja ga 35 moških in 4 ženske predstavnice slovenske vojske, predvsem medicinske sestre, za večino katerih bo to prva tovrstna preizkušnja. Ekipa je krasna, zelo dobro sodelujemo, dobro delamo in če imaš tako dobro podporo, da imaš zaledje dober, mislim, da te nima kaj skrbeti. Občutki so pa seveda mešani, mi je le prva misija. Pač neka nova izkušnja, pač še izgradnja tima dodatno, ker smo tudi iz drugih podenot. Kot česa se pobojimo, je pa mogoče kakšnih, ne vem, zdravstvenih težav, ki lahko nastane zaradi tega. Ali se česa bojite? Bojimo se ne. Za nas je ta naloga izziv. Na njo smo se pripravljali v kratkem času, ampak intenzivno. Posadka je pripravljena, seveda pa kot med vsako nalogo so presenečenja, na katera se bomo probali odzvati najbolje. Na Triglavu se utegnejo soočiti s spremenljivimi vremenskimi pogoji in daljšimi obdobji razburkanega morja, na katerem valovi presegajo 5 ali 6 metrov višine. Načeloma pa velja, da v takšnih pogojih reševanje ni možno. More je drugačno kot tle pri nas, je mogoče malo bolj naporno, ampak načeloma ne bi bilo težavno, ker tudi vremenska napoved zaenkrat je še v redu. Če pa ne poznamo morja, imamo pa svoje navigacijske priprave in pa se skozi te priprave pripravljamo na to, da pač osvojimo vsaj one začetne podatke. Prva naloga je nadzor območja delovanja. Za to nalogo ima posadka dovolj izkušen in znan, saj je to redna dejavnost, ki jo vojaške ladje sicer opravljajo. Drugi del pa je specifičen in to so situacije reševanja ljudi na morju, predvsem zaradi možnega večjega števila ljudi, ki bi jih bilo potrebno rešiti. Res je, da vsaka ladja je dolžna reševati in pri tem pomagati, vendar v operaciji, kamor odhajamo in na področju, kamor odhajamo, vidite tudi sami, kaj se v preteklih mesecih dogaja. Gre za specifične situacije, kjer v morju najdemo čovne, ki so prenatrpani, na katerih je veliko število ljudi, ki so potrebni pomoči in v tem predvsem vidim to specifiko. Pred odhodom na jug Italije je posadka ladje Triglav skupaj s pripadniki ostalih podenot predstavila še simulacijo reševanja beguncev na morju.
To sta reševalna čovna, se pravi čovn 1, čovn 2. Vsak ima specifično sestavljeno posadko. Poveljnik skupine za reševanje je v prvem čovnu, z njim je medicinsko osebje, z njim je, so reševalci iz vode. On je tisti, kateri prvi vzpostavi kontakt, kateri vzpostavi zaupanje za temi osebami. Namreč to so ljudje, kateri so predvsem prestrašeni. Posadka se v času urjenja uri tudi za primer iskanja ljudi v morju. Seveda ne v takem velikem obsegu, kot je v teh primerih, tako da smo dodatno opremili ladjo z večjim številom rešilnih sredstev, kot so rešilni jopiči in pa oprema za oskrbo ljudi potem, ko so na krovu, deke, hrana, voda, oprema za oskrbo mater z majhnimi otroci, mogoče nosečnic. Trigla bo na jugu Italije misijo opravljal do konca januarja. Ko naša dekleta in fante, srečne in zdrave, polne novih bogatih izkušenj, pričakujemo v domačem pristanišču. Oktobra in novembra so na severnih obalah Jadrana na italijanski strani našli kar 170 mrtvih želv kareta. Do danes je številka narasla na 350 in čeprav so strokovnjaki sprva izključili možnost zastrupitve, vse sledi kaže ravno na to. Od sredine oktobra do začetka decembra je na italijanske obale severnega Jadrana naplavilo 350 želv. Največ v Emiliji Romanji. 40 so jih našli v sosednji Furlaniji Julijski krajini, trupla pa so preplavila tudi obale v deželi Marke. Ker je morija doletela le želve, so strokovnjaki najprej posumili, da gre za bakterijsko ali virusno okužbo, povezano samo s to živalsko vrsto. Laboratorijske raziskave pa tega niso dokazale. Sedaj preučujejo drugo hipotezo. L'unica spiegazione è che questo tossico sia stato inalato, essendo le tartarughe necessitano di venire fuori dall'acqua per respirare, tra l'altro hanno un moto molto lento, per cui in qualche modo stando a contatto con l'aerosol presente nei primi centimetri sopra la superficie possono aver inalato qualcosa. Questo potrebbe giustificare il fatto che solo le tartarughe hanno contratto questo tossico. Naplavljena trupla kažejo, da so želve umrle nagle smrti. V številnih primerih so imele notranje krvavitve v prsnem predelu ter znake zastrupitve krvi. In qualche modo il tossico è andato a influenzare dal punto di vista fisiologico soprattutto la parte intestinale, quindi negli intestini i batteri presenti normalmente sono morti, questo ha determinato una rottura della parete cellulare delle batterie che ha prodotto una endotossina, quindi una tossina interna alla tartaruga che è entrata in circolo e ha determinato la morte delle tartarughe. Takega pomora želv v Sredozemlju še ni bilo. Dogodek budno spremljajo tudi v Sloveniji. Razlogov za preplah ni, pravijo v piranskem akvariju, kjer občasno oskrbijo ranjene živali. Smo najdli eno želvo mrtvo tle v pristanišču Piran. Nekdo je rekel, da je opazil eno želvo tudi tako na morju, da je plutala, sam se mi zdi, da je čisto nekje v mejah normalah. Ponovili smo tako okoli 10-15 želv, vsako leto smo dobivali mrtvih. Običajno so, ki se zapletijo v ribiške mreže, nekaj želvnih mrtvih, ki so bile, ko bi rekel, nesreča z gliseri. S pomočjo študije, ki ste jo v sodelovanju opravili Agencija Republike Slovenije za okolje in Nacionalni inštitut za oceanografske raziskave v Trstu, so strokovnjaki uspeli določiti območje, v katerem je prišlo do zastrupitve. Glede na gibanje morskih tokov in vetrov ter krajev, kjer so našli želve, gre vir onesnaženja iskati med izlivom reke Pad in Istro. Najdaljša reka v Italiji teče mimo številnih industrijskih mest. Le 15 km stran od njenega izliva že 4 leta deluje plinski terminal. Mimo spornega območja pa v Tržaško in Koprsko luko dnevno pripluje na desetine ladij. Non propendiamo per una nave perché il rilascio in qualche modo dovrebbe persistere nell'ambiente tanto tempo, le tartarughe devono essere lì tutte presenti. La scia di una nave, a meno che appunto non rilascia la sostanza in un punto, sì, può essere, però ecco, tendiamo più a pensare che sia un qualcosa che sia stato rilasciato da terra, che sia arrivato da terra, piuttosto che qualcosa che è stato rilasciato in mare. Però come le dicevo, sono tutte ipotesi che necessitano di delle verifiche molto importanti e puntuali.
Pogin želv so lahko povzročile različne kemijske snovi, derivati klora, fosforja ali alkoholov. Krivca bo težko najti, a strokovnjaki bodo nadaljevali z raziskavami ter združili moči v mednarodnem sodelovanju. Prihodnje poletje, ko se želve spet vrnejo v naše vode, bodo ponovno morijo skušali preprečiti z okoljskimi raziskavami spornega območja. Žalostni dogodek bo, kot kaže, imel tudi svojo pozitivno plat. Strokovnjaki bodo utrdili mednarodno sodelovanje in morda začrtali nov čezmejni projekt za varovanje morja. Pred pol drugim mesecem je vodenje uprave za pomorstvo prevzel Jadran Klinec. Diplomirani inženir pomorstva je kot poročnik trgovske mornarice tudi človek stroke, kar vliva upanje, da se bodo v upravi končno lotili pomembnih razvojnih projektov, ki so bili v zadnjih letih zapostavljeni. Jadran Klinec je v pogovoru neposreden in takoj pove, da se bo kot direktor uprave za pomorstvo ukvarjal predvsem s strokovnimi nalogami in ne politiko. Zdaj trenutno najbolj aktualno je poglabljanje. Ne? Poglabljanje bazena ena, kjer si ne smemo dovoliti napake. Tukaj zaenkrat je vse v rokih, teče tako, kot bi moral. Imam tri ljudi, ki mi aktivno delajo, kvalitetno in dobro delajo na projektu. Končana je prva faza, bom rekel, na minus 14. Zdaj je izgradnje kasete v teku. Začetek januarja je rok za končanje kasete in kadar je kaseta končana, se gre na poglabljanje minus 15. To, kar ima uprava, bom rekel, ali pa Republika Slovenija, naše strani, ne? Luka kot družba ima pa poglabljanje znotraj bazena. V predalu ima kar nekaj projektov, ki jih želi izpeljati, a mnogi med njimi bodo brez dodatnega kadra težko izvedljivi. Kadrovsko, bom rekel, smo zelo podhranjeni, ker poleg tekočega dela delovci ima skoraj, zdaj sem naredil eno analizo, malo poprečil vsak še 3 do 4 projekte obešene dodatno nase. Sicer zaenkrat uspemo slediti trendom, zaostajamo v določenih segmentih. Kar se tiče opreme, najbolj kritično bi poudaril ta VTS, je radarska pokritost. Ravno kar smo imeli pregled strani EMSE in kot že predhodnič, tudi zdaj je ponovna ugotovitev, da nimamo radarske pokritosti področja. To se pozna na varnosti plovbe. Tako da decembra verjetno bomo dobili ponovno opozorilo glede tega, sicer pa je v teku, projekt je izdelan, sredstva, bom rekel, so dejansko na računu. Mislim pa, da ga bomo uspeli realizirati v prihodnjem letu, ker se dogovarjam tudi z policijo, katera radar bo nabavljala iz sredstev Schengeja, tako da bomo prišparali proračunu, bom rekel, 400 tisoč evrov, če bomo projekt uspešno skupaj izpeljali. Zanimanje je veliko, tako da jaz mislim, da bomo uspeli. Obstaja pa tukaj največji problem, kot je bil na začetku, je kadrovska. Kadrovska, ker sam projekt VTS zahteva dodaten kader, tako da bomo mogli tudi tukaj znotraj hiše se nekako reorganizirati, da bo zadeva laufala. Vidim rešitev v temu z sodelovanjem z pomorsko policijo. Pogovori so že v teku, namreč šengenska meja bo najverjetneje v roku 3 let padla na zmeji Hrvaško in bom rekel, pomorska policija bo tukaj ostala brez dela, lahko tako rečem, kar se tiče dela na morju. Tukaj se bom zauzemal in bi želel, da bi morda naredili ta prehod same iz službe v službo, tako da bi lahko tudi mi kot uprava izvajali reden nadzor, tako kot nam zakon določa na morju. In se aktivno, bolj aktivno ukvarjali samim delom na morju. Najmanj, kar zahteva dejansko vzpostavitev takšnega projekta, je tudi ureditev nekakšne nadzorne sobe, torej primernih prostorov, ki jih uprava že nekaj časa nima. Kako rešujete prostorsko stisko, kako jo nameravate reševati v prihodnje? Rešujemo tako, da sem zdaj imam že tretji prostor, bom rekel, tretjo pozicijo, kjer sem šel gledati, kjer bi bilo primerno za postavitev tega centra. Zdaj bom rekel, digitalno ali pa računalniško pokritost je lahko kjerkoli, ampak tukaj je oko največji faktor varnosti, ki je lahko, zato bi si želel, da imamo, da imajo nadzorniki pogled dejansko na ustje, na luko.
Tako da prostori, nekaj jih je še, ki so interesantni, ki bi lahko bili interesantni za nas. Morda ne bo dovolj velikega prostora, da bi se celotna uprava selila tja, kar bi bilo idealno. Vkolikor to ne bo izvedljivo, bom pa sigurno se zavzemal, da naredimo vsaj en, bom rekel, nadzorni center, kjer bi lahko delovali nemoteno in bi pač kot ena izpostava delovala znotraj Luke ali pa pred Luko. Zanimiv je tudi njegov pogled na združevanje vseh na morju delujočih državnih služb pod isto streho, kar so nekateri njegovi predhodniki omenjali kot slovensko obalno stražo. Glede samega dela, narave dela in bom rekel stroško, bi bilo to super, zato ker imamo vsi skupni imenovalec morje, zaradi nepodvajanja sistemov, zaradi zakonodaje, ki se pripravljata po različnih ministrstvih, neki imajo pristojnosti okoljski, pa orodje za izvajanje imamo mi in dosti teh stvari stagnira. Tako da tukaj vidim mogoče bodočnost, mogoče ne v obliki prav obalne straže, ampak bi rekel, civilni del pa ja skupaj, ker bi bil organ, bi imeli en organ, bom rekel, na obali, ker bi urejal vse te zadeve, bi bil dosti bolj efektiven in zelo bi lahko racionalizirali stroške. Dosti se pogovarjamo že in s pomorsko policijo in z Arsom in z civilno zaščito. Imamo vsi podobna videnja, tako da za začetek bomo začeli z izmenjavo podatkov, kar se tiče stanj morja in vsega, kar je, tako da bi že praktično začeli nekako delati na tem. Zdaj pa, če se bo kdaj poklopilo in da bomo imeli en prostor, kjer bi se lahko vsi zbrali notri, bi bilo to idealno za moje pojme. Kar se drugih projektov v letu 2014 tiče, pa si klinec želi še posodobitve radijskih UHF sistemov in nakup novega plovila za opravljanje nadzora na morju. Ko smo se pred časom v okviru okoljskega projekta Medpan modili na skrajnem jugozahodu Iberskega polotoka, smo obiskali tudi Malago. Nekaj utrinkov z našega obiska enega najbolj vročih španskih mest boste videli v naslednjih minutah. Prestolnica pokrajine Andaluzije je skoraj 600 tisoč prebivalci, največje mesto v širši okolici Gibraltarske ožine. Od Gibraltarja je največ oddaljena 100 km in prav zaradi svoje izredne geostrateške lege ima za seboj burno preteklost. Malaga velja za eno najstarejših evropskih mest. Feničani so prvo na Serbino tu namreč postavili že v 7. stoletju pred našim štetjem. Rojstno mesto Pabla Picassa, Antonija Banderasa in številnih drugih znanih Špancev še danes ponuja kar nekaj presežkov, predvsem pa velja za urejeno prestolnico turistično najbolj razvpite španske sončne obale. Prav sonca tu res ne manjka. Malaga velja za enega najtoplejših mest na starem kontinentu. Poprečna dnevna temperatura se namreč tukaj tudi v zimskih mesecih ne spusti pod 18 stopinj, poleti pa pogosto dvigne tudi prek 40 stopinj. Srce Malaga je kajpak pristanišče, odkudri le nekaj korakov do glavnih mestnih promenad in sprehajališč. Tik ob pristanišču pa leži tudi eden najbolj zanimivih mestnih muzejev, posvečen Alboranskem morju. Me puede introducir el museo? ¿Qué se puede ver aquí? Bueno, el museo está especializado en el mar de Alborán, que es el mar que baña Málaga, donde se une el agua del océano Atlántico y el mar Mediterráneo. Y muestra lo que es la fauna y flora marina y también la relación histórica con el mar de todas las culturas que nos han visitado, los fenicios, romanos, árabes, hasta nuestros días. Y hay una combinación de lo que son elementos museísticos con acuarios, donde se representan los distintos hábitats o fondos marinos, y también la relación con el mar a través de la navegación y de la pesca, con maquetas de barco y utilizando además lo que son las nuevas tecnologías, es decir, maquetas interactivas para manipular, porque lo que queremos es hacerlo todo en clave de educación ambiental. Poleg videozapisov in številnih maket morskih prebivalcev Alboranskega morja je za ogled privlačna tudi široka zbirka školjčnih lupin. Muzej, v katerem izvajajo tudi izobraževalne in znanstvene programe, dejansko ponuja nekakšen zgodovinski prerez povezanosti morja in človeka. ¿Qué historia tiene el museo? El museo lleva unos antecedentes de 23 años, que hemos estado en un sitio con pescadores y aquí solamente pues llevamos en el puerto de Málaga, en la nueva ubicación, 5 meses.
Muzej Alboranskega morja na zanimiv način prikazuje povezanost človeka z morjem, saj nekakšen preplet preteklosti in sedanjosti. Prav zato ga tistim, ki se odpravite na jug Španije, toplo priporočamo. Tako, drage gledalke in gledalci, na Baliju tudi končujemo decembrsko oddajo Med valovi. Upam, da smo vam s posnetki iz toplih krajev vsaj malce polepšali in tudi otoplili te hladne decembrske dni. V imenu celotne ekipe oddaje Med valovi vam v prihajajočem letu želim čim več zdravja, obilo uspehov in kar si pač želite. Z vami pa bomo ponovno čez mesec dni. Hvala, ker ste bili z nami in nasvidenje.